Če bi kak dan nenapovedano odpadel pouk, bi se tega najbrž razveselili. A ko zaradi naravne nesreče odpade za nedoločen čas, je veselja vsekakor konec. To se je zgodilo otrokom na Filipinih, otoški državi na drugem koncu sveta, do katere bi se od tu kar 13 ur vozili z letalom. Pred tednom dni je otoke prizadel super tajfun Haiyan in čeprav pomoč prihaja z vseh koncev sveta, so mesta in vasi še vedno opustošeni. 2 milijona ljudi, se pravi toliko, kot je vseh prebivalcev Slovenije, je ostalo brez domov. Otroci pa ne morejo hoditi v šolo. Pred 9 dnevi je po Filipinih pustošil tajfun Haiyan. Za seboj je pustil razdejanje, ki je življenje tamkajšnjih otrok postavilo na glavo. Mesto Ormoc leži v osrčju filipinskega otočja. Tajfun je tam porušil veliko hiš, uničene pa so tudi šole. 9-letna deklica po imenu Lady Jane je še do nedavnega hodila sem v osnovno šolo, a po uničujočem tajfunu je od vsega ostala le še razdejana podrtija. Kdaj bodo otroci spet lahko sedli v šolske klopi, ne ve niti ravnateljica. No room for the children. Everywhere. Silovit veter je malce prizanesel le 2 učilnicama, nad katerima je ostalo nekaj strehe. V eni izmed njih zdaj spi tudi Lady Jane. Še slabše od šole jo je namreč odnesla njena domača hiša. Tam je zdaj le še kup razmetanih desk. Lady Jane se prekinitve pouka še malo ne veseli, saj šola veliko pomeni. Kljub tragediji, ki je popolnoma spremenila njeno življenje, med ruševinami vztrajno vadi abecedo. Upajmo, da se ji bodo sanje uresničile in da bodo njeno šolo čim prej popravili. Tudi slovenske človekoljubne organizacije že pomagajo prizadetim na Filipinih. Kako lahko skupaj s starši pomagate vi, si lahko preberete na naši spletni strani infodrom.si.